Slovenska vojska že vrsto let ponuja mladoletnim dijakom in dijakinjam možnost poznavanja vojaških veščin na poletnih taborih Mors in Mladi. V letu 2020 pa bo drugič izveden tudi zimski tabor, na katerem bodo pripadniki 132. gorskega polka in 72. brigade mladim predstavili vsebine, ki jim bodo še kako koristile v življenju. V 5 dneh, kolikor traja tabor, se boste seznanili z vojaško in specialistično opremo ter pripravo opreme za gibanje v gorskem svetu. Spoznavali boste nevarnosti in prvo pomoč v gorskem svetu, gibanje in praktično reševanje v gorah po zimi, orientacijo in preživetje v naravi. Izdelovali boste bivak in delali v tako imenovani patrulni bazi. Naučili se boste gibanja v gorah na smučeh in krpljah. Preizkusili pa se boste tudi v patruljnem teku, streljanjem na biatlonske tarče. Več informacij o taboru in načinu prijave preberi na spletni strani postanivojak.si. Pohiti s prijavo, saj je število udeležencev omejeno. Prijave sprejemamo do 3. januarja 2020.